Čau, jaz sem Len in to je moje igrišče. In moje. In moje. In moje. Meni je tukaj cool, ker sem vsak dan, ker je lepo vreme, kle in imam dobro družbo, tudi kakšni novi pridejo. Meni je fajn zaradi tega, ker vedno, ko pridem sem, je nekdo vedno tukaj. Pa kdaj se tudi eni kle ljubčkajo? Ampak ne mi. Ja, super je. A veš, zakaj je to igrišče meni še cool? Zato, ker lahko vidiš koga zanimivga. A veš? A gremo malo špilat? Igrišča so za vas pomembna in koristna. Na njih na primer poglabljate prijateljstvo in utrjujete veščine v medsebojnih odnosih, gibanje na svežem zraku krepi mišice, zaradi sproščenega gibanja pa postajate spretnejši. Vse to pripomore k boljšemu počutju. Tukaj so se začeli nekako moji prvi koraki, košarkaški. Tukaj se je dogajalo vse možno, od prvih gipsov do prve ljubezni, prvi fajti. Fulega se družim kle s prijatelji, rolam tudi, pač skrede, tako. Pa tudi boljši postajam v športih, ker skoraj vsak dan, ker je lepo vreme, po treningih recimo pijem sem, pa imam večjo mlakaš. Večino časa igram nogomet, ali pa tudi samo s kolesi se tukaj peljamo. Tudi, ko mi je dolg čas, pa nimam kaj za delati, povabim kakšnega prijatelja pa prijateljico, da se peljamo sem teč družati. Bi pa kdo hotel kle narediti kakšno parkirišče, bi pa... Protestirali bi. Vsi, ki jih poznam. To igrišče je zelo dober hangat spat in zelo bi bilo škoda, da ga zgubimo. Ker tukaj preživljam veliko časa in ne vem, kaj drugega bi res počel. Morda pa ste na svojem najljubšem igrišču lahko tudi ustvarjalni kot lani in prijatelji, posnamete video in se prijavite za morebitno sodelovanje v Nipkejevem novem spotu. Prijavi svoje igrišče, povej, zakaj je tvoje igrišče tako pomembno in zakaj ga ne daš. Mogoče bom pa zbral prav tvoje igrišče za svoj nov video spot.